Zadnjič smo ostali na strani, kjer je v knjigi 23 na listih 21. Povedali smo marsikaj, kar se tiče teh predlogov. In smo rekli, da če se predlog nahaja pred nekim samostalnikom, da se ta samostalnik avtomatsko pretvori v drug sklon. 25. Ja, 25. Pa 15. To smo že. Vse te stvari smo že. Zdaj, klele. Tako piše gor, tako B. Zdaj, rekli smo, da pač, če ima samostalnik na konc tale T ali pa tale T, koj veš, da je ženskega spola. Potrebno je povedati dve stvari, in sicer, kar se tiče ženskih imen, ženska imena nimajo tenvina na koncu, a ne? Torej nimamo tega, a ne? Ampak imamo samo tako, recimo A, Mine, tu. Glede samostalnikov, samostalniki ženskega spola pa imajo una, a ne? Kakor smo imeli, sa, atun, ura, a ne? Zdaj danes, kar bomo danes obdelali, bomo delali dva nova predloga, in sicer predlog min, pa predlog ila. Zanje smo obdelali katera dva predloga? Fi in ale. Fi pomeni v, ala pomeni na. No, danes pa bomo pa spoznali še dva predloga, in sicer min pa ila. Min pomeni od, ila pomeni do. Min pomeni od, ila pomeni do. In tako je v prvih teh vprašanjih, imamo tole strukturo, tako je napisan. Min ejne. Ejne pomeni kaj? Kaj pomeni ejne? To smo že spoznali. Kje? Recimo ejnel kitabu. Kje je knjiga? Struktura min ejne pa pomeni od kod. Od kod. Zdaj lahko tudi od kje, ampak se to malo čuden sliši v slovenskem jeziku. Od kod. Recimo, od kod prihajaš. A ne? Min ejne. To bomo spoznali danes. Pa še eno stvar je treba povedati. Tale min se enako napiše kakor men. Enak se napiše, a ne? Torej imamo tegale, pa imamo tegale. Imamo mim, pa imamo nun. Edina razlika je, da je tukaj kesra, tukaj je fetha. Men pomeni, kaj men pomeni? Kdo. A ne? Men haza, kdo je to? Min pa pomeni od. Od. Tako da je to treba biti pozoren in bomo imeli tudi en primer, ker sta uporabljena oba v istem stavku, brez teh pomagal. Danes bomo pa še spoznali še dva nova osebna zaimka. Zadnjič smo spoznali katera dva? On pa ona. Hije, hue, danes pa spoznamo še dva osebna zaimka, in sicer ente pa ena. Ene. Ente pomeni ti, tako mi napisal moški spol, druga oseba, ednina. Torej, moški spol,
druga oseba, drugo lice, ne, ednina, ente. Tako da ta ente se ne uporablja za žensko. A ne, Arabci to ločijo. Mi eno in drugo rečemo ti. Ti. A ne, oni pa ločijo, imajo ente, pa en ti. En ti bomo še spoznali. En ti pomeni ti za žensko. Tako da ente ne moram reči za žensko, lahko samo rečem za, moš, za osebo moškega spola. Ene pomeni jaz. Jaz. In ne bere se ena, tako se napiše, ne, ne preberemo to kot ena, torej ni, ni tukaj dolžine, ampak je ta dolžina ignorirana, tako da se ponovadi slo napiše tukaj gor takole sukun, da se res ve, da se ta, tale elif se piše samo zaradi pisanja, ne pa zaradi izgovorjave. Ene, ene se bere, ne bere se kot ena, ena, ena je narobe. Ampak ene, ene jaz. In ta jaz itak se uporablja in za moški in za ženski spol. Ane? Tako da tudi ženska pa tudi moški lahko reče ene. Ene, jaz. Pa bomo pa še spoznali. Kaj bom izbrisal? Tole bom izbrisal. Neč ne izbrisal. Spoznali bomo še dva glagola. Glagol. Ta dva glagola tukaj spoznamo. Ta dva glagola tukaj spoznamo zato, ker ona dva sta zelo povezana s temi predlogi. In bom zdaj tudi povedal, kako. To je sploh več. En glagol je haradže. Haradže. Drug glagol je pa zehebe. To je z. Se lahko malo bolj potrebno takole. Haradže in zehebe. Zehebe. Z zehebe, ampak je tist z, z. Zehebe. V tej knjigi, kakor sem jaz osebno najdel, ker sem jo šel celo skozi, so samo štiri glagoli. Ana. Samo štiri glagoli, eno, mislim, da so vsaj štiri, no. Še dva se spomnim, ker sta zih. Ampak sicer, kakor sem rekel, ta prva knjiga ni namenjena spoznavanju glagolov. Ne? Te glagole bomo še lepo spoznali. Haradže in zehebe. To sta dva glagola, ki se zelo veliko uporabljata v arabskem jeziku, tudi tukaj. In povezana sta s tema dvema predlogoma. Tako da se reče zehebe ila, sem povedal, kaj pomenijo, pa haradže min. Zehebe pomeni iti. Iti. Iči, a ne? Iti. Haradže pa pomeni izstopiti. Izstopiti. Ja, izstopiti. Iti ven, no, tako, da greš ven. Kaj? A na robe napisam, mislim, da je izstopiti. Tako sem zdaj tole malo pobrisal, pa bom nekaj še povedal. Mi v slovenskem jeziku, pa tudi bosanski jezik, pa tudi skoraj vsi jeziki sveta, imamo nekaj tazega, takega, čemu rečemo nedoločni glagol. Nedoločni glagol. Iti, biti, jesti, piti, ne vem, kaj še vse, gledati, a ne? Veseliti in tako naprej. Ne? Tako da mi rečemo, ne, da če se glagol konča na ti ali pa na či, recimo teči a ne? In tako naprej,
Če se glagol konča v nedoločni obliki, mu ne moramo določati čist nič. A je tako? Ano? Recimo, če jaz rečem iti, ali pa piti, recimo, rečem piti, ne moram določati ne spola, ne časa, pa ne tega, kako se reče, števila. Ne moram reči, a je to zdaj množina, a je jednina, a je dvojina. Ano? Arabci tega nimajo. Pri Arabcih ni nedoločnega glagola. Tako da to, kar sem jaz zdaj napisal, iti pa istopiti, je samo zaradi razumevanja. Ni pa to pravilno. Ne? In zdaj bom povedal, kaj dejan spomeni. Zehebe je glagol, ki se uporablja, ki se nahaja v obliki za preteklost. A ne? Preteklost, moški spol, tretja oseba. Tako da to dobesedno to pomeni, on je šel. Zehebe pomeni, on je šel. On je šel, ne? Harađe pa pomeni, on je izstopil. On je izstopil. A zastopite to, kar govorim? Ja, je preveč kompliciran. Ja, razumem, zašto je povezano, to sam pitala, ja se izvinjavam. Ja. Ne razumem, možete, zašto je to povezano, to Harađe je sami i zašto to Zehebe je povezano. Zato, kar rečem, izašao je iz, a ne, iz, od, izašao je od, a ne, in rečem, otišao je do. Ja, ili kako ga. Zato so povezani skup. A je to jasno, da mi v arabščini nimamo nekaj takega, čemu rečemo nedoločni glagol. A ne, recimo piti. Ne moram reči, kjer ga spola je. A ne? Ne moram reči, katero število je. A je jednina, a je množina, a je dvojina in tako naprej. Niti lahko rečem, a je sedanjik, a je preteklik, a je prihodnik. A ne? Tega v arabščini ni, kar je super. A ne? Oni imajo vse določeno. Vse takoj veš. Ko vidiš nek glagol, takoj veš, a je on v preteklosti, a je v sedanjosti. In arabci imajo samo dva časa. Samo ta dva časa imajo. Imajo tudi prihodnost, ampak se to ne šteje kot posebna, kot poseben čas, če lahko temu tako rečem. Ne? Tako da, zehebe, kakor še enkrat bom povedal, zehebe pomeni, to je moški spol, preteklost, ednina. Moški spol, preteklost, ednina. On je šel, ne? To bomo pa še videli, kako se uporablja, ne? Ne, ker to bomo pa še videli. Ne. Tako da ta, ok, vse ta od lahko pomeni tudi iz. Tako, iz. Ne, odvisno od konteksta, ampak osnoven pomen je od. Min. Če to vse jasno, gremo zdaj lahko na lekcijo. Če pa ni... Recimo, če jaz tebi zdaj rečem, ne vem, kaj imamo v knjigi, recimo. V knjigi je primer Ejne Abbasun. Rečem ti, kje je Abbas? Ali pa Ejne Muhammed. Kje je Muhammed? Ti lahko meni samo rečeš Haređe. Eno besedo, Haređe. In to pomeni, on je, ja, šel je, ali pa odstopil je. A ne, poti pa jaz rečem, koliko je klele uporabljeno, Ejne Zehebe, kam je šel? In ti rečeš Zehebe, šel je ti ajte. Zehebe, ila in tako naprej. Ana. Ni treba dodati ente, da vidiš, da je on. Ne. Ne. Ni treba. Lahko dodaš, ampak ne, za ta glagol itak ne možeš dodati. Ker ta glagol je za tretjo osebo jednina, moški spol, preteklost. Aj preč. Ali to pomeni, evo, sem napisal, znači tretji moški spol, spol, preteklik,
Ednina. In tretja oseba, treče lice, a ne? Tretja oseba. Tako da to pomeni on, tam je en, on je šel. Moški spol, preteklik, ednina, tretja oseba. A ne? Ker Arabci nimajo, kako bi ste rekel, oni tega ne poznajo, a ne? Pri njih to ne obstaja. Ti rečeš, da je nekaj tako, kar je nedoločeno. Pri njih je vse določeno. Koji se ve, za kaj se gre, a ne? Če je vse jasen. Haridž je isto. Moški spol, preteklik, jednina, tretja oseba. On je istopil. Kdo tam je istopil? Ne? Haridž je min al islam, recimo. Istopil je iz islama. Haridž. Tako da, dobesedno s tema dvema glagola, jaz lahko marsikaj povem v arabščini. Lahko povem, kam sem šel, kam sem izstopil in tako naprej. Marsikaj lahko povem, ne, z njimi. Dobro, če to je jasno, je to to. Še ena stvar. Ta dva predloga povzročita, da se beseda spet nahaja v drugem sklonu. Recimo, zehebe, ile, pa recimo, če je bilo krele bejt, bi bilo ilel bejti. Ilel bejti. A ne? On je šel do hiše. A ne? Oni uporabljajo ta ila do. V resnici pa to tudi pomeni v. A ne? Da greš šujk je. A ne? Šujk je. Hiša. A jasen to. Zdaj, če jasen, gremo lahko na lekcijo. Ma nam neš brisel. Glavno takole piše. Piše, pogovarjajo se Mudarris pa Muhammed. Mudarris pa Muhammed. Tale, na listih je 26, v knjigi je 24. In Mudarris zdaj reče, min ejne ente, odkod si ti? In to je prva tudi vprašanica, ko se z nekom srečaš, prva stvar, kam mu rečeš, je min ejne ente, odkod si? A ne? Odkod prihajaš? Potem pa Muhammed reče, ene min el jabani. Kaj mislite, kaj je el jaban? Ha? Država ena je, jaban. Japonska. Ne? Jaz sem iz Japonske. Ne? Torej, Muhammed je Japanec. Ne? Ene min el jabani. Jaz prihajam iz Japonske. Ne? Potem Mudarris naprej reče, wa min ejne ammarun, in odkod je ammar. Potem pa odgovor, huwe, on, huwe min as-sini. As-sin je Kitajska. Sin, as-sin je Kitajska. On je iz Kitajske. On prihaja iz Kitajske. Ajde, vse jasno, da se je. No, naprej, pa on reče, وَمِنْ أَيْنَ حَامِدٌ, in odkod je Hamid? Potem pa Mohamed reče, هُوَ مِنْ الْهِنْدِ, el Hind je Indija. Indija. هُوَ مِنْ الْهِنْدِ, on je iz Indije. Potem pa vpraša, أَيْنَ عَبَّاسٌ, kje je Abbas? Kje je? Kje se zdaj on nahaja? Pa Mohamed reče, Haradža. Istopil je, čuje nekam. Potem ga pa Mudir praša, ejne zehebe, kam je šel? Zehebe ilel Mudiri. Šel je do Mudira. Mudir je direktor. Lahko je direktor, lahko je ravnatelj, karkol, Mudir. Potem Mudarris vpraša, v ejne zehebe Alijun. In kam je šel Ali? Zehebe ilal mirhadi. Šel je na stranišče. Tako bi mi prevedel. Šel je na. Ne bi rekel, šel je do stranišča. Šel je na stranišče. Ok. Zapravljajte tole.
Recimo, če mene nekdo vpraša, kje je Muhammed? Kam je šel Muhammed? Jaz mu lahko rečem tako. Zahebe ila, pa recimo, da je mudir. Lahko mu rečem tako. Zahebe ila mudir. To ila mudiri. To pomeni, on je šel do ravnatelja, ali pa do direktorja. Lahko mu rečem tudi tako, da tukaj dodam huve. To bi bilo prav, da bi rekel recimo takole, huve. Huve zahebe ila mudir. Ampak je tole odveč. Ta del je odveč. Ne rabim tega. Ker ta zadeva se tako nahaja že tukaj. Potem pa lahko rečem tudi tako, kje je Muhammed? Rečem tako, zahebe. Zahebe Muhammedun ilal mudiri. Tukaj se pa tist tretji, tist on, no, tako mi napisalo, on je šel. Tukaj se tale on spremeni v Muhammed. Muhammed je šel. Tako da jaz lahko definiram, kdo je on. Lahko definiram, kdo je on. S tem, da pač rečem, da po glagolu povem, kdo je ta oseba. Kako rekla le? Torej, zahebe Muhammedun ilal mudiri. To pomeni, Muhammed, to je treba si malo doma, ko bi rekel, treba poslagati stvar kot koče. Zato, ker mi ne rečemo na tak način. Ker ti govoriš slovensko, ti prvo rečeš osebo. A ne, prvo rečeš osebek. Muhammed je šel do direktorja. Ne rečeš pa, šel je Muhammed do direktorja. No, Arabci rečejo na tak način. Zahebe Muhammedun ilal mudiri. Ja, šel je Muhammed do mudira. Se je dovoljeno od tega Muhammeda da tudi sem. Ampak do tem kdaj drugič. Zakaj to omenjam? Zato, ker tukaj je vprašanje, takole piše, ne? Pred zadnji stavek. Muderi se vpraša, v ejne, zehebe, ali. In kam je šel ali? A ne? Jaz sem tole povedal, ta glagol, sam po sebi on pomeni, on je odšel. On je šel, ne? On je šel. Ampak če jaz lahko definiram, kdo je on, s tem, da ga omenam po glagolu. To pomeni, in kam je šel ali. A ne? Če bi pa rekel takole, da ne bilo tega, bi to pomenil kaj? Kaj bi pomenil to? In kam je šel? Ja? Ali pa recimo, in kam je on šel? Čeprav to ni klasična slovenščina. Ne? Kam je šel? Če pa rečem Ali, sem pa definiral, kdo je on. Zdaj, da je to čuden, ampak to se treba navaditi. Ne? Zdaj hočem en primer iz Kur'ana dati, ker se to navede. Ne? Dobro? To je to. Na naslednji strani imamo vprašanja. Imamo 6 vprašanj. Se mogoče to zdaj preveč informacije, ampak sej, to bomo še mi srečali. Te take stvari, pa tako uporabo, pa tako naprej bomo še srečali. Ne? In tako piše, ne? Ejib anil es iletil atije. Odgovorijo na sledeče vprašanje. In je prvo vprašanje, min ejne ente. Min ejne ente. Odkod si ti? Recimo nek Slovenac bi rekel ene min Slovenija. Ene min Slovenija. V tem primeru lahko damo, recimo se bom jaz vse to rešil, gledaj, in to ni problem rešiti. Odgovor na prvo vprašanje piše min ejne ente.
Odkud si ti? Ti rečeš ene. Ene. Jaz sem iz ali pa od Japan. Ene minel Japani. Še eno stvar sem pozabil povedati. Tukaj je sukun, a ne? Tukaj je sukun. Min. Tukaj je tudi sukun, a je tako? Tukaj. A je sukun? Oziroma tukaj ga ni. Tukaj je sukun. Tukaj je sukun, tukaj je fetha. Ampak sem jaz rekel, da ta hemze je slab. Tako da, kakor da ga ni. Tako da, če ga ni, jaz ne moram dva samoglasnika izgovoriti. Rabim vmes, ne moram dva soglasnika izgovoriti. Rabim vmes en samoglasnik. In to naredim tako, da tukaj dam fetho. Tako da se potem to bere, ene minel jabani. Ne pa ene minel jabani. Sploh ni možno reči. Seveda, se bi bilo prav, če bi ti zdaj rekel vsako besedo posebej. Recimo, da bi rekel ene min el jabani. Ene min el jabani. Ampak bi bilo to narobe. Mislim, narobe. Ne bi bila klasična arabščina. V Kur'anu, recimo, je vedno tukaj gor napisana fetha. Čeprav je ni. Ta fetha tukaj ne obstaja. Ker beseda min je min. In je vedno min. Ampak je tukaj se spremenil v fetho samo zaradi branja. Zato, ker pa je lažje beremo. Ene minel jabani. Recimo, da dam Amerika, recimo. Ajoj, Amerika. Kanada. Kanada. To je Kanada. Kanada. Če bi tako pisal, bi rekel ene min Kanada. A ne? Ne morem reči ene minel Kanada, zato ker Kanada nima eliflam. Nima eliflam. Če bi pa imela eliflam, bi pa mogel dodati fetho, zaradi branja. Zaradi branja. Sicer pa ne, ne? Sicer pa rečem ene min Kanada. Jaz sem iz Kanada. Drugo vprašanje je... E ente minel Filipin. Kaj to pomeni? Ja. Ali si ti iz Filipino? Recimo, da je odgovor la ene minel Hindi. Ne, jaz sem iz Hinda. Hind je Indija. Naslednja je zanimiva. Ne? Piše men minasini. Kdo je iz Kitajske? Če bi to, recimo, če bi to najdel v knjigi napisan, bi tako pisal. Ko bi pisal. In bi ti mogel vedeti, da je tata prvi men, tata drugi min. A jasen to. Zato, ker drugače ne bi bilo logično. Če bi rekel min, men, to sploh nič ne pomeni. Ne? Min, men. Tako da bi v knjigah bi tako pisal, brez teh pomagal. Ne? Tukaj pa piše men, min, nasini. In kdo je v tekstu iz Kitajske? Amar. Ammar. Naslednje je min ejne hamidun. Odkod je hamid? In odgovor je s kje je hamid? Iz teksta. A je? Hamid. Huwa minel Hindi. On je iz Indije.
Peta je Ejne Zehebe Abbasun. Kaj to pomeni? Ejne Zehebe Abbasun. Kaj pomeni Ejne Zehebe Abbasun? Ja. Kam je šel Abbas? In kam je šel? Ne. Ne, kam je šel? Ja. Zehebe ili al-Mudiri? I zadnja je Ezehebe Alijun ilal Mudiri. Ali je šel Ali do Mudira? In odgovor je le. Se zelo pa še napišeš, kam je šel. Zehebe ilal Mirhadi. Šel je na stranišče. A je do zdaj vse jasno? Če vse jasno, gremo naprej. Naslednja naloga, potrebno je prebrati, to je druga naloga, potrebno je prebrati te besede z upoštevanjem njihovih končnic. Daj, naj Sejid bo prebral vse te besede. El gur el gurfetu el gurfetu minel gurfeti. Odlično, naprej. Minel ha Hammami. Naslednja je El. El. Mir Hadu. El Mir Hadu. Naslednja je Ilel Mir Hadi. Potem je El Jabanu. El Filibinu. Minel Hindi pa Ilesini. Ilesini. Gremo na tretjo nalogo. Tretjo nalogo je z domačno nalogo, itak, kaj piše ikra vaktu. Preberi in zapiši. In je treba pač vse te zadeve pripisati na nekoga, ker postavljamo 8 stavkov, 7 stavkov. Prvi je min ejne fatimetu. Min ejne fatimetu hije min el hindi. Kaj ti pomeni vse? Odkud je Fatima? Ona je iz Indije. Iz Indije, ja. Naslednje je malo težje. Harađe, harađe mudarlisu min el fasli وَذَهَبَ إِلَى الْمُدِيرِ. To je stopio Mutarlis. Učitelj je stopio iz razreda in šel je do Mudira. To piše Harađe. Tukaj imamo idealno uporabo obeh predlogov min pa ilan. Torej min vedno deluje skupaj z harađe. Nikoli ne pošli harađe ilan. Odšel je
ne, izstopil je to. A ne, vedno rečeš, izstopil je od, ali pa iz. Torej, moderni izučitelj je izstopil iz razreda in šel je do modira, do direktorja. Zdaj, vedete tome, ne? Tukaj jaz samo ime povem besedo modernis. Tukaj je več neuporabno. Ali ni mi zdaj treba reči, Haraj je modernis v minem hosti, odlega je modernis v minem modiri. Ampak lahko tale modernis lahko tukaj izpustim, zato ker se osebni lastni zaimek on nahaja v blagu ljudeha. Ko je tukaj jaz dobro sedno definiram, kdo je to on, rečem to modernis, tukaj mi pa tukaj mi poveš, tega ni treba ponavljati. Naslednja je Zahabatajiru ili Dukan. Trgovec je šel do trgovine. To je tretji primer. Zahabatajiru ili Dukan. Četrti primer je Haraja Hamidun min al-Gurfati wa Zahaba ila al-Hammam. Kako bi to pravil? Haraja Hamidun min al-Gurfati wa Zahaba ila al-Hammam. Hamid je? Ja? I? To je to. Petar. Kako piše? Pravi, postavi v prazno mesto
manjkajoči oziroma primeren parfuđan oziroma predlog. Tako da je treba na ta prazna mesta postaviti te štiri predloge. Bodi si min, bodi si ila, bodi si fi, bodi si ala. Tako piše, prvi primer je, tako piše, el, ita, tu, pa počrta. Kaj imamo tukaj dal? Fi, ala, min, ila, repete. Knjiga je na pisalni mizi. Tukaj imam toalib, da toalib, tukaj imam fas, razred. Tukaj pride kaj? Fi. Lahko pride fi, drugo odgovor je pa, lahko še? Min. Ker? Min. Min. Učenec je v razredu, ali pa učenec je od razreda, v smislu, da pripada razredu. Od razreda. Pa tukaj je, kaj? Li. I. Li. Fos li. El to li bu. Ti fos li. El kite bu. Ale mekte li. Sete, ne? Ah,
Sad je fizično. Mi. Ja, mi. Zakaj mi? Ja, zato ker je tudi Haredže. In je Haredže, mi je povezan s tem Haredže. Torej, če zdaj je povezan z Vidar, Haredže je povezan z Minc. Tako da, direktor, ravnatelj, ravnatelj, je šel iz, ali je izstopil iz adrese iz šole. No, pet je malo... Je Muhammed? Ja. Ha? Muhammed. Ja. Pa pa si. Yeah.
Tako da harfu džel pomeni predlog drugega spola. In mi smo jih zdaj spoznali in ti predložili svoj. So ti. Ila. Hvala. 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 Mi. Pa Ila. Ja sem to da smo rekli, pomeni v, to pomeni na, to pomeni iz ali pa od in ta pomeni do. Fi, ala, min, pa ila. Zdaj, če ni nobenega vprašanja, bomo prej končal, če prej kakšno vprašanje, dajmo zdaj rešiti. Ker naslednjič, ko bomo prišli v petek, bo najtežja lekcija do vseh. Tako da, za vse mora biti vse jasno. Če za vse, če kaj zdaj ni jasno, ne zdaj če vse se vprašam. To je da te vprašam, če kaj. Če pa ni, pa je. Ja, v glavnem pri nalogah, ko delate recimo ta ikra vektor, ki je treba prepisati, bi vas sam zaprosil, da ga prepisuješ, da dodaš vsaj končnico. Recimo, kaj sam da bom kaj, da recimo prvi pomeri, min ene fa optima, recimo to piše. Tako da doma, ko boš napisal, boš to napisal min, ene, fa, ime, pa poja, kje, pa, umrtim. Tako da doma, kad to prepišeš, hočem da samo tole dodaš. Da dodaš končnico na samostalnik. Tako da tukaj moraš vedeti, da je pa. U. Hi je min. I. In na kim. Tako da te stvari dajte dodati doma, zato ker da se vidi, da se stopaš. Ki treba. Pojmo. Zdaj še kakšno vprašanje.